Žuja, če se za kronometer. Miha mi je posodil tale dres, tako da bom mečkan hitrejši. Če že hiter nam, bom vsaj dobro zgledal, kar tudi šteje. Vam pa od eventa mečkan več povem, v kratkem samo preoblečem se. Mečkam sem se prehladil, tako da sem na čaječku. Zdaj se 14 dni pripravljam na kronometer v Škofljici. V bistvu sem takoj naslednji dan po letapu na kolona montiral aerobare in od takrat naprej probavam čim več časa preživeti v aeropoziciji. To pa zato, ker moraš se te drže kar navaditi. No, ni tako, da bi to namontiral pa kar šel odpela dirko. Fora je, da si bolj skrčen, bolj si zaprt na kolesu in če ne treniraš te drže, ne moreš poganjati take moči oziroma takih hvatov, ki bi si jih želel. Jaz sem zdaj to delal 14 dni, pa še vse en mislim, da nisem tam, kjer bi mogel biti. V bistvu sem pol šele na posnetku videl, no. Jaz sem mislil, da sem čist skrčen dol, da sem res v puščico, ampak pol sem na posnetek videl, da sem še v bistvu čist zravnan, tako da mi še kar mečka fali, no. Ampak je pa vse glih boljš kot nič teh 14 dni, tako da bomo videli, če bo vsaj kakor toliko spodoben rezultat jutr. Če nam ta zadnj bo kar v redu. Kar se trase tiče, trasa je ravna, v kolesarskem žargonu bi rekli, da je palačinka. Mislim, da je dolga 15,8 km, pa da gremo dvakrat gor pa dol, med Škofljico pa med Igom sta obračališči. V glavi imam tudi en cilj in sicer rad bi v povprečju obračal med 320 pa 330 vati, jaz mislim, da mi lahko rata, zdaj je edina stvar, ki mi to lahko prepreče, mogoče tale prehlad, pa nočem imeti nobenih izgovorov, ampak vsaka taka malenkost ti lahko hiter pokvar na črte. Lej, jaz se bom potrudil, pa res bom dal vse od sebe, da mi uspe, kar sem si zadal, a bo ratal ali ne, bomo pa videli. Je pa še ena ful dobra stvar in sicer to, da je dirka šele popovdne, to pomeni, da bom lahko zjutraj spal, tako da zakon. To je to. Kako bo šlo, bomo videli jutr, jaz bom dal, kot sem rekel, vse od sebe in se vidimo na Škofljici. Ajde, živjo. No takole, jaz sem že na Škofljici, prav lušten dan je, ni toplo, ni vroče, tam malo čez 20 stopinje, glih prav. Edina stvar je, mečkan veter piha, no, v kjero smer, še ne vem, to bom videl zdaj, kaj se bom ogreval. Tako da ja, bomo videli. Številko sem že vzel, številka 15 sem, evo. Zdaj sem pa počas napravil, pol pa že jih malo na štartu, v bistvu, no, sicer časa je še več kot dovolj. Ura je dve, štartam šele v bene pol štirah, tako da bom lepo na izi. Imam pa tudi osebnega mehanika. Da na ovih cifre zgubo na prvom obratu, šele na drugem. Gospod Aero. Hvala, Miha. Malenkost. Glede na to, da je dosti cajta, greva z Miham še na štart pogledat. Da vidim, kje se vse to dogaja. Američani bi rekli, da sem na borbo s pištolem pripeljal nož. Je nič, pa se pa napravimo, ne? A vam povem še eno skrivnost. Tale flajšter, 20 vatov brez, da bi se kaj matral doda. Ne, zabavam se, no. V glavnem počutam se kot tist, ta star Clio, ki ima gor dirkalne črte napopane. Je pa res, da se mečkan lažje diha, kaj si tole daš in na takih dirkah, ki so res eforti hudi, ti vsaka taka stvar mečkan pomaga, no, tako da bo mečkan več kisika prišlo vame. To je to, gremo. Srečno Blaž, Anže Komac je naslednji Virtus Slow for Endurance. 5, 4, 3, 2, 1, start. Srečno smo rekli Anže, tu imamo Matej Kroman naslednji. No, pa pokomentirajmo tole kratko, ampak kar mučno dirko. Kronometer je borba s samim sabo in z uro.
Sliš se sicer nič posebenega, malo več kot 16 km je bilo na koncu, ampak ja, če vso to razdaljo odpeleš na polno in po svojih najboljših zmožnostih, pol kar fajn trpiš. Moj glas je še mečkan hripov, sem še mečkan prehlajen, ampak je pa skozi boljšno, tako da še malo pa bo. Na traso so nas spuščali vsega posebej s časovno razliko pol minute, na hitr, če mogoče kdo ne ve, sicer dvomam, ampak vsejen, kronometer je dirka, na kateri vsak kolesar prevozi določeno traso in tisti z najboljšim časom je zmagovalec. Vsakršno zaveterje od ostalih kolesarjev je prepovedano, tako da je vsak prepuščen sam o sebi in svojim nogam. Že pred ogrivanjem sem omenil, da je pihal veter, zdi se mi pa zelo, da se je ta šmečken okrepil med samo dirko, tako da je bilo treba tudi mal taktično razporediti moč, s katero si poganjal čez celo traso. Pihal je v smeri iz Škofljice proti Igu, ponekod vmes je bilo pa zelo tudi mal bočnega vetra. Kar se tiče taktike, moja taktika je bila taka, da sem malenko šparil moči, ko sem poganjal z vetrom v hrbat, ko bil pa na vrsti obrat in veter v glavo, sem pa iz sebe stisnil kakšen atom moči več, ker tukaj se na koncu pol tudi največ pozna na času. Glede na to, da je trasa ravna in da se vozam sam, bi bilo dolgočasno, če bi zmontiral par odsekov dirke na glasbeno podlago, zato bom raje povedal par stvari o kronometru, ki se mi zdijo zanimive. Grem pa tukaj prvič skozi cilj in v drugi krog. Pri kronometru je tako, da je res ogromen odvisen tudi od opreme, zato sem tudi omenil, da sem na borbo s pištolom pripeljal nož, ker kronometer sem odpeljal s cestnim kolesom, nanj ga sem namontiral samo aerobare, in če bi nekdo s kolesom, ki je specifičen za kronometer, po domače povedan skozo, poganal enake vate kot jaz na cestnem kolesu, bi me on prehitil in razlika sploh ne bi bila majhna. Je pa pol tako, da še vsak kos opreme še posebej vpliva na končni rezultat. Ogromno razliko poleg aerobarov naredijo na primer še diskobroči, aeročelada, okvir za TT kolo itak. Pol tiste manjše razlike, ki na koncu glihtko lahko odločajo, so pa skin suit, se pravi to je dres, galoše, pa siguran se še kaj najde, sem prepričan. Ni konca in bi lahko kar velik denarja človek zapravil v iskanju hitrosti na kronometru. Jaz odvozam enega do dva na let, tako da ni glih kakšne računice in so aerobari kar v redu rešitev. Tukaj na senci se dobro vidi. Probal sem biti čim bolj v aeropoziciji pa čim bolj skrčen, zato ker tudi take malenkosti pol lahko vplivajo na rezultat. Čas mi je presenetljivo hitro minul in bil sem blizu cilja. Ko sem pa zapeljal skozi zadnji ovink, sem pa sam pri sebi rekel, da bom pritisnil kakor se še da, da mi le ne bo na koncu žal kakšne sekunde. No, skozi cilj sem prišel s časom 23 minut in 16 sekund in s povprečno hitrostjo 41,7 km na uro. Vse to je bilo dovolj za skupno 28. mesto od 68. in 4. mesto v kategoriji. Stopničke so se mi izmuznale za 4 sekunde. Kajčmo, tako je. Kar se tiče samega tempiranja, mi je kar dobro uspel in glede na to, da sem zjutraj zaradi prehlada mislil ostati doma, sem bil tudi z rezultatom kar zadovoljen. Daj malo več povej o temule klobučku. To sem ga pa danes zjutraj domov, ko sem zmagal. Na kronometer vlogat. Je noč, glede na to, da sem zjutraj še razmišljal, a bi sploh prišel, ne, se je še dobro išlo. Za 4 sekunde sem falil tretje mesto. Tako da to bo še mečkam počakal, bo mogel še mečkam trenirati. Ampak, ja, lej, dobar je, bolj kot sem pričakoval. Sicer sem obračal 317 vatov v poprečju, ker je mečkam manj, kot sem mislil, da bom, ampak več ni šlo. Iz sebe sem stisnil vse, kot sem lahko, tako da gremo naprej. Če ti je bil video všeč, se naroči na kanal, pa se še vidimo. Ajde, živ!